наша ночь, как скалу от крыла я ангельскому, и Иисус наш Кралец из гроба я встал, премагал я смерть и пекел я Радуйся, Мария, Аллилуйя. Мария, предрага святых осов сгиш, да Иисус смерть мага, но сочно жалиш. Дай глей нас нами напрей, лепоти небес, да устал я за рис. Аллилуйя, аллилуйя, радуйся, Мария. Радуйся, Мария, Аллилуйя. Светлися, муранек, оцончніє жар, виструне, убране, запойте. Світ Господна, даріші вам Бог на всех є над ног. Аллилуйя, аллилуйя, радуйся, Марія. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost in mir od mrtvih vstalega odrešenika, Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha, naj bo z vami vsemi. Z ranega Hinka Škantelja, njegove brate, sestro in nečaka, obhajamo nocojšnjo svetomašno daritev. In danes se srečujemo ne samo z ostalim gospodom, ampak tudi že z diakonom Štefanom. V tem času spremljamo na eni strani novico o Jezusovem vstajanju, na drugem mestu pa že življenje in rast prve cerkve po binkoštnem prazniku. Ponavadi dan po Božiču pobožno potarnamo, kako da le dan za božičnim praznikom v tisto lepo idilo jaslic, družinske topline, novega rojstva vdre, krutost mučeništva prvega svetnika, svetega Štefana. Sveda je vprašanje, koliko je izvorni Božič ob tisti dolgi poti Marije in Jožefa, pa negostoljubju in prenatrpanosti Betlehema, pa tem, kako je hlev nadomeščal porodno sobo, koliko je to v resnici bila idila in koliko si to mi tako predstavljamo. V vsakem primeru pa je jasno, da je vera in krščansko znanilo tisto, ki prežema
celotno naše bivanje, celotno resničnost našega življenja. In cena za pogumno pričevanje je del te resničnosti. To smo včeraj spremljali seveda tudi ob prazniku svetega Jurija in o tem nam pripoveduje tudi sveti Štefan. Pričevanje ni samo nekaj, kjer o svoji veri človek spregovori z zunanjim svetom, s tistimi, ki Jezusa ne poznajo ali pa s tistimi, ki so se od njega oddaljili. Pričevanje je največkrat način našega življenja, čisto praktičnega, vsakdanjega, lahko tudi ujetega med štiri stene v času epidemije. Kjer je še vedno vprašanje, kako živeti evangelij? Še vedno je vprašanje, kako bi Jezus ravnal na tem mojem konkretnem mestu? In ti dve vprašanji nam lahko služita tudi v teh trenutkih, ko puščamo Gospoda, naj vstopi v naše srce, naj pobrska tudi po tistih temnih kotičkih, kjer se skriva naš greh, z seveda željo, da nam to odpusti, da bi ga v naslednjih minutah mogli častiti s čistimi srci. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga nebeškega očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Molimo. Usmiljeni Oče, z lučjo svoje resnice vodiš vse, ki so zašli nazaj na pravo pot. Pomagaj nam, ki se imenujemo kristjani, da bomo svojim življenjem vredni tega imena. To prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo je iz apostolskih del. Tiste dni je Štefan, ki je bil poln milosti in moči, delal čudeže in velika znamenja med ljudstvom. Ostali pa so nekateri izhodnice libertincev, cirenejcev in aleksandricev in izmed tistih, ki so bili iz Cilicije in Azije in so se prerekali s Štefanom, pa se niso mogli ustavljati modrosti in duhu, s katerim je govoril. Tedaj so nas čuvali može, da so govorili: slišali smo ga, da je govoril bogokletne besede zoper Mojzesa in Boga. Nahujskali so ljudstvo, starešine in pismouke, ti so pristopili, ga zgrabili in odvlekli pred veliki zbor. Privedli so krive priče, ki so govorili: ta človek ne neha žaljivo govoriti zoper sveti kraj in zoper postavo. Slišali smo ga namreč, ko je govoril, ta Jezus iz Nazareta bo razdajal ta kraj in spremenil običaje, ki nam jih je izročil Mojzes. Vsi, ki so sedeli v velikem zboru, so uprli pogled van in videli njegovo obličje, kakor obličje angela. To je Božja beseda. Bogu hvala. Odpev: blagor njim, ki živijo brez madeža. Blagor njim, ki živijo brez madeža. Čeprav knezi sedijo in govorijo zoper mene, tvoj hlapec premišljuje tvoje zakone. Tvoje odredbe so moje veselje, moji svetovalci so tvoji zakoni. Blagor njim, ki živijo brez madeža. Svoje pota sem ti razložil in si me uslišal. Pouči me o svojih zakonih. Pouči me o poti svojih zapovedi, premišljeval bom tvoja čudovita dela. Blagor njim, ki živijo brez madeža. Od blodne poti me odvrni, svojo postavo mi podari. Izbral sem pot resnice, odločil sem se za tvoje odloke.
blagor njim, ki živijo brez madeža. Aleluja. Če ste vstali s Kristusom, iščite, kar je zgoraj, kjer je Kristus sedeč na Božji desnici. Aleluja. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Janezu, slava tebi, Gospod. Drugi dan se je množica, ki je stala onkraj morja, zavedela, da je bil tam en sam čoln, da pa Jezus svojimi učenci ni bil stopil v čoln, ampak da so se bili njegovi učenci sami odpeljali. Pripluli pa so drugi čolni iz Tiberije v bližino kraja, kjer so bili jedli kruh po Gospodovi zahvali. Ko je množica videla, da tam ni Jezusa in ne njegovih učencev, so stopili sami v čolne, šli v Kafarnaum in Jezusa iskali. Našli so ga onkraj morja in so mu rekli: učenik, kdaj si sem kaj prišel? Jezus jim je odgovoril: resnično, resnično povem vam, ne iščete me zato, ker ste videli čudeže, ampak ker ste jedli od hlebov in se nasitili. Ne delajte zajed, ki mine, temveč zajed, ki ostane za večno življenje in ki vam jo bo dal sin človekov. Njega je namreč svojim pečatom zaznamoval oče Bog. Rekli so mu torej: kaj naj delamo, da bomo izvrševali Božja dela? Jezus jim je odgovoril: to je Božje delo, da verujete v tistega, ki ga je On poslal. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Potem, ko smo se včeraj zadržali ob svetniškem liku svetega Jurija, nas današnji dan torej vabi, da se zadržimo ob mladem diakonu Štefanu, o katerem izvemo, da so ga Judje kamnali zaradi zvestobe Jezusovemu imenu. Pravzaprav je obtožnica imela v osnovi enako besedilo kot Jezusova. Obtoževali so ga bogokletja. Oglejmo si za nekaj trenutkov še omenjeno poročilo in njegovo sporočilo nekoliko pobliže. Pisec tega poročila, torej apostolski del Luka, evangelist Luka nam pove, da je bil Štefan poln svetega duha, da je v prvo pogled v nebo videl Božje veličastvo in Jezusa stoječega na Božji desnici. O tem bomo slišali jutri. In tedaj je rekel: glejte, vidim nebesa odprta in sina človekovega stoječega na Božji desnici. Nekaj mesecev pred tem dogodkom, o katerem smo poslušali danes in bomo nadaljevanje jutri, torej nekaj mesecev pred tem, je bil Štefan posvečen v diakona. Diakone so postavili, kot vemo, predvsem za službo pomoči potrebnim. Torej, apostoli so bili prvenstveno zadolženi za oznanjevanje, diakoni pa v prvi vrsti za dobra dela, torej za karitativno pomoč v bolj materialnem smislu. Torej, temeljno Štefanovo poslanstvo ni bilo oznanjevanje. In čeprav to ni bilo njegovo prvenstveno poslanstvo, je ob svoji diakonski službi bil, če rečemo malo po domače, kar zelo glasen. Če je videl tudi le najmanjšo priložnost, da bi mu kdo prisluhnil, je nemudoma pripovedoval o Jezusu. Zlasti pa je ob svojem odličnem poznavanju svetega pisma, stare zaveze, torej judovske postave, judom skušal na vsak način dopovedati, da je Jezus tisti, ki ga pričakujejo že stoletja. Judovskemu velikemu zboru v Jeruzalemu, torej to je bilo isto sodišče, ki je nedavno za krivega spoznalo Jezusa, je to vse bolj šlo na živce. Bili so v nemajhni zadregi, kakor zaznavamo to v teh besedilih. Jezusa jim je uspelo spraviti iz jeruzalemskih ulic, pričakovali so pomiritev med ljudstvom. Ko običajno ostane neko gibanje brez svojega liderja, ko ostane brez glave, počasi razvodeni. No, s tem Jezusovim gibanjem pa ni nič kazalo, da se bo karkoli razvodenelo ali pomirilo. Seveda, ker je bil vmes binkošni praznik in so bili prvi kristjani napolnjeni s svetim duhom, tako da ne le, da se ni pomirilo, sveti duh jih je naravnost podžigal, navduševal in opogumljal,
Na mestu pomirjenja so se čez Jeruzalemske ulice razlivali novi in novi valovi tega navdušenja. In ti valovi so postali tako silni, da so že pričeli razlivati se čez zidove Jeruzalemskega mesta, tudi po drugih krajih Izraela. Prav kmalu bodo pljusknili po Mali Aziji, Aleksandriji, na vzhod in celo do Evrope. Judovski veljaki so slišali o tem, da so kristjani pričeli svojim krstom, s katerim se je število njihovih pripadnikov pričelo vse bolj večati. Slišali so o tem, da se kristjani zbirajo k skupnim molitvam in obredom. Najhujše pa je seveda bilo, da so jim prisluhnili novi in novi poslušalci in da se njihovo število zaskrbljujoče širilo. In judovski sinedri, torej to njihovo versko sodišče, je bilo brez prave ideje, kaj narediti. Povsem prepričani so bili, da bo z Jezusovim križem spet vse po starem, pa se je to njihovo prepričanje, kot vidimo, porušilo in trenutno so bili povsem brez načrta. Zato so intervenirali tako precej brez glavo, lovili so apostole in večkrat zabičali, naj nehajo sploh omenjati Jezusovo ime, o tem smo poslušali prejšnji teden. Večkrat so jih zaprli, jih obsodili na udarce z bičem, pa jih spet izpustili, ampak nobena grožnja ni zalegla. Vse je postajalo povsem nerazumljivo in nerazumno v očeh judovskih voditeljev. Zakaj bi nekdo tolikih grožnjah, udarcih, ponižanih, še vedno vztrajal in se izpred sodišča, kjer je ravno kar za las ohranil svojo kožo, šel naravnost spet na tempeljsko ploščad, torej v javnost in nadaljeval s tistim, za kar je nedavno bil skorajda ali pa celo dejansko obsojen. Kaj naj naredijo, so se spraševali judovski veljaki. Kako naj stvari končno spravijo v red? Bili so vse bolj brez glave in v tako stisko tega sinedrija judovskega sodišča je padel Štefan. Zdaj narodno, pod narekovaj seveda, zanje bilo, da je bil poln svetega duha. Torej napolnjen s tem notranjim ognjem in navdušenjem, ni mogel, da ne bi govoril o Jezusu, bil je prevzet, njegovo življenje Jezus pa vsem spremenil. In nič drugega se mu ni zdelo niti približno toliko vredno, kot pripadati Jezusu in o tem pripovedovati someščanom. Še bolj nerodno je bilo, da Štefan tudi pred sinedrijem ni uspel držati jezika za zobmi. Niti takrat ni mogel, da ne bi izrekel Jezusovega imena. Nekje globoko v njem se mu je zdelo, da morajo tudi oni, ne, ki so voditelji, ki so lideri, ki so tisti, ki oblikujejo mnenje in so odgovorni za vero, da morajo oni zvedeti, ne, da je Jezus tisti in da bodo mogoče pa vendarle spoznali. In tako je tam namesto, da bi sam sebe zagovarjal, naredil tam pred judovskim velikim zborom nemalo pridigo, ne, v upanju, da jih bo spreobrnil. Jasno je seveda bilo, mislim, jasno je bilo to kakemu neutralnemu opazovalcu Štefanu, gotovo ne, ne. Jasno je bilo, da bo to sprožilo silovito reakcijo. V nekaj trenutkih so izglasovali njegovo smrtno obsodbo in v navalu notranjega besa to obsodbo že nekaj trenutkov kasneje tudi izvršili s kamenjanjem o tem jutri. Zgodba Štefanovega mučeništva nam je seveda pripovedovana z jasnim namenom. Ne gre toliko za to, da bi se učili krščanske zgodovine, ne gre predvsem za to, da bi izvedeli, s čim se je krščanstvo moralo soočati v svojih najzgodnejših začetkih. Ne nazadnje, vsem tem že vemo, ne, tudi o svetem Štefanu smo že veliko krat slišali. To zgodbo in zgodbe drugih svetnikov, recimo tudi včerajšnjega svetega Jurija, poslušamo z enim drugim namenom. Zgodba nas želi preprosto navdušiti, navdihniti, želi okrepiti naše zaupanje, da bi tudi sami postavili svojo vero na tako trden temelj, da bi ostali zvesti ne glede na ceno. Štefan bi lahko ravnal drugače, to je jasno. In zgodba bi se lahko končala na veliko drugačnih, veliko lepših, seveda v zemeljskem smislu, lepših načinov. Lahko bi pred judovskim sodiščem vsaj molčal.
lahko bi dejal, da je ravnal narobe, lahko bi se opravičil in umaknil iz javnosti. Brez dvoma bi si ohranil življenje. Ampak tu bomo za danes končali, ker bomo v Štefanovi družbi tudi jutri. In kaj drugega bi bilo bolj smiselno, kot te besede, te misli, preliti v molitev. V molitev za dar žive, neomajne in trdne vere. Gospod, z vsem srcem te prosim, da bi bila moja vera celovita in brez pridržkov. Tista, ki jo oznanja iz roda v rod, predaja cerkev, da prodira v moje misli, v moj način presojanja Božje in človeške resničnosti. Gospod, daj, da bo moja in vseh nas vera svobodna, da sprejema odpovedovanje in dolžnosti, ki jih nosi seboj in da izpove bistvo moje biti. Verujem vate, Gospod. Gospod, podari mi in vsem nam trdno vero, svetlobo, ki se v preizkušnjah krepi, pa tudi pomirja in nudi počitek. Prosim te za veselo vero, ki razveseljuje srce in usmerja v molitev, ki posvečuje vsak trenutek življenja, vero, ki popolnoma zaupa tebi in tvoji besedi. Gospod, daj, da bo moja in vseh nas vera polna dobrih del, da bo prijateljstvo s teboj sad ljubezni v vsem, kar delam, v sreči in v trpljenju. Naj bo moja in vseh nas vera trajno pričevanje tvoje prisotnosti in stalna hrana za življenje upanju. Gospod, daj, da bo moja vera ponižna, taka, ki ne išče temeljev v človeški modrosti, ampak v tvoji milosti in lepoti križa, naslonjena na moč Svetega Duha, ki deluje v tvoji cerkvi, ki si ji podaril materinsko priprošnjo Marije, žene globoke vere. Pomnoži nam vsem vero, ti, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. K tej iskreni prošnji za živo, trdno in veselo vero, dodajmo še nekaj drugih današnjih prošenj. Gospod Jezus, svojo cerkev si ustanovil, da bi vsem odpirala pot večnega življenja, razsvetljuj jo in podpiraj, da bo znala odgovarjati na potrebe časa. Prosimo te, usliši nas. Nenehno ostajaš z nami, prebujaj v našem narodu takšne pričevalce, ki nas bodo vodili k pravim vrednotam. Prosimo te, usliši nas. Okrog sebe si zbiral množice, pomagaj vernim, da se bomo z veseljem odeleževali bogoslužja, poslušali tvojo besedo in te prejemali v svetem obhajilu. Prosimo te, usliši nas. Številim iskalcem si pokazal novo pot življenja, razodeni se vsem, ki danes iskreno iščejo resnico. Prosimo te, usliši nas. Danes, ko Slovenija praznuje državni praznik, dan upora, te prosimo, Gospod, podari nam medsebojno edinost, enotnost in pogled v lepo skupno prihodnost. Prosimo te, usliši nas. Molimo še za zdravje. Oče usmiljenja in tolažbe, tvoj sin Jezus Kristus nam je s križem pokazal vrednost trpljenja. Pomagaj našim bratom in sestram, ki že nosijo križ bolezni in so preizkušeni. Nakloni jim izboljšanje zdravja, njihovim svojcem pa pogum in zaupanje. Vsem zdravstvenim delavcem daj moč in zdravje, da bodo vztrajali v ljubezni do bolnikov, raziskovalcem pa, da bodo čim prej odkrili uspešno zdravilo. Nam in vsemu svetu daj svoj blagoslov, da bomo rešeni bolezni in se ti bomo mogli s tvojo cerkvijo zahvaljevati. Amen. Hvalim Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prejeli ta kruh, tebi ga prinašamo, sad zemlja je in dela človeških rok, naj nam postane kruh življenja. Bogu čast in hvala vekomaj.
skrivnosti tega vina in te vode, naj postanemo deležni Božje narave Kristusa, ki je postal deležen naše človeške narave. Hvaljen Bog, Gospod Vesolja, po Tvoji dobroti smo prejeli to vino, Tebi ga prinašamo. Satrte je in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Bogu čast in hvala vekomaj. Gospod Bog, sprejmi nas ponižne in skesane in naj Ti ugaja danes naše daritev. Izmi, Gospod, mojo krivdo in očisti me vseh mojih grehov. Molimo, dragi bratje in sestre, naj dobri Bog usliši naše prošnje in sprejme to našo daritev. Naj sprejme, Gospod, daritev iz mojih rok, v hvalo in čast svojemu imenu, v blagor tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Večni Bog s temi darovi sprejmi tudi naše prošnje. Prenovi naše srca, da bo naše življenje bolj v skladu z načrtom Tvoje neizmerne ljubezni. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res je spodobinje pravično, primerno in zveličavno, da Tebe, Gospod, vedno slavimo in da Te slovesne hvalimo posebno v tem času, ko je bilo darovano naše velikonočno jagnje Kristus. Ne neha se za nas darovati in nas pri Tebi vedno zagovarja in brani. Na križu žrtvovan več ne umre, temveč s poveličanimi ranami živi na veke. Zato se v velikonočnem veselju raduje v svet, pa tudi angeli v nebesih nenehno prepevajo hvalnico Tvoje slave in mi z njimi kličemo. Svet, svet, svet si Ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja Tvoje slave, hozana na višavah. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, hozana na višavah. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato po sveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. To je skrivnost vere. Tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in Tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavi. Sveti Oče, spominjamo se Jezusove smrti in vstajenja, darujemo Ti kruh življenja in kelih zveličanja, zahvaljujemo se Ti, da smemo biti tu pred Teboj in Ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh poprejemo Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu, spopolnijo v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našimi škofi in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se naših dragih rajnih, ki si iz tega sveta poklical k sebi, priporočamo ti rajnega Hinka Škantelja, njegove brate, sestro in nečaka in vse ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, daj jim, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo Devico Marijo, njenim možem svetim Jožefom, z apostoli, svetim Štefanom, našimi krstnimi zavetniki in vsemi svetimi, ki so živeli v Tvoji ljubezni, in Te bomo hvalili in slavili po Tvojem Sinu, Jezusu Kristusu.
Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu, Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Pogled na ta oltar nas tudi ta večer združuje in želja slaviti našega dobrega nebeškega Očeta, da naj ta trenutek združi tudi naše srca v skupni molitvi k njemu, ki je naš Oče. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in varuj nas vsakega nemira. Ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, Tvoje je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, na dan vstajanja si svoje učence pozdravil, mir vam bodi. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir bodi vedno z vami. Naša vera ni le nekaj intimnega, je tudi nekaj pomembno občestvenega. Zato bomo že jutri ob dogajanju v zvezi s svetim Štefanom slišali tudi za ime gorečega farizeja Saula, ki bo odobraval Štefanov umor. Nekaj desetletij kasneje pa bo postal eden največjih oznanjevalcev krščanstva v vsej zgodovini. Ni vseeno, kako živim. Lahko nekoga svojim življenjem pohujšam, ga odvrnem od Jezusa, vere in cerkve, mu zaprem vrata do čudovitih priložnosti odrešenja, lahko pa živim tako, da drug drugemu kažem, kako lepo je biti Jezusov učenec, kako lepo je biti odrešen. Torej, lahko sem komu zelo preprost, a učinkovit navdih. Mir z vami. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir. Glejte, to je Jezus Kristus, kruh življenja. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo. Jezus, verjamem, da si navzoč v najsvetejšem zakramentu. Zahvaljujem se ti za tvojo ljubezen do mene, ki si mi jo izkazal svojo smrtjo na križu. Želim te ljubiti bolj kakor vse drugo, predvsem pa te želim sprejeti v svojo dušo. Ker te ne morem prejeti zakramentalno, te prosim, da prideš k meni duhovno. Prosim te, da vstopiš v moje srce in prebivaš v njem. Jezus, za to duhovno obhajilo, hvala za tvoj objem,
Hvala za to duhovno združitev s teboj. Ne dovoli, da bi se ločil od tebe, ampak mi pomagaj, da ostanem v tebi. Amen. Gospod govori, mir vam zapustim, svoj mir vam dam, a ne kakor ga daje svet, vam ga jaz dajem. Aleluja. Molimo. Bog naš Oče, po Kristusovem ustajenju nas prenavljaš za večno življenje, pomnoži v nas sadove velikonočnega zakramenta, da se ti bomo mogli bližati v moči kruha življenja, ki smo ga prejeli. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Bogu hvala za vse, ki nas je tudi nocoj zbral v tej skupni daritvi, povabljeni seveda tudi prihodnje večere, zlasti jutri, ko se nadaljuje zgodba pričevanja svetega Štefana. Kot rečeno, ne zato, da bi se učili zgodovino, ampak zato, da bi tudi sami hrepeneli po taki močni, živi in veseli ter dejavni veri. Lep večer in mirno noč želim vsem in obilje Božjih darov. Gospod z vami. Naj nas blagoslovi in varuje vsemogočni Bog. Veselja Tvojega je dan, zveličar naš je vstal od smrti in raj odpor nam je zaprti. Aleluja, aleluja. Je vstal od smrti in raj odpor nam je zaprti. Aleluja, aleluja, aleluja. Zapoj veselo, o Kristjan, veselja Tvojega je dan. Premagana je smrt nemila, oblast peklinska moc gubila. Aleluja, aleluja. Smrt nemila, oblast peklinska moc gubila. Aleluja, aleluja, aleluja. Zapoj veselo, o Kristjan, veselja Tvojega je dan. Odrešeni smo vsi pogube, otroci večne smo obljube. Aleluja, aleluja, aleluja. Smo vsi pogube, otroci večne smo obljube. Aleluja, aleluja.